kateri scenarij umika bi se vam zdel na nek način najbolj pošten? Videli smo, da je ta teden celo vladna zakonodajna služba potrdila, da so iz kabineta predsednika vlade spraševali, ali bi bilo možno vršilce dolžnosti potrebovati na vsake 3 mesece, teoretično do konca mandata. Na drugi strani je pa en scenarij, ki ga poslanska skupina SD-ja predlaga premierju, naj torej po septembrskem padcu rebalansa pride v vsakem primeru v pozaupnico v parlament. Kaj se vam zdi najbolje, oziroma kaj imate v mislih, ko govorite o 15. juliju, o rešitvi pred tem datumom? Ko govorimo o 15. juliju, mislim na dan, do katerega bi morala slovenska politika izdelati predlog rešitve. Ključen del tega predloga pa bi morala biti odločitev, da gremo čim prej na predčasne volitve in tudi določitev poti, preko katere bi to dosegli. To bi tudi potem odpravilo različne špekulacije in dvome o tem, ali so poslanci sploh pripravljeni glasovati za neko rešitev ali ne. Vi že kakšno konkretno pot imate v mislih? Ne samo v mislih, v proceduri. Mi smo predlagali ustavni zakon, ki je vložen. Kar pa, če do 15.7. tega ne bo? Potem vsak dan pogledajte v denarnico, kateri bo vse manj. Ne mislim, da pripravljate vi še kaj drugega po 15.7. Je to kakšen rok, ki ga dajete v koaliciji? Od 15.7. do 30. avgusta državni zbor praviloma ne zaseda. To je 45 dni. Vsak dan bo ta vlada pridelala med 8 in 10 milijonov proračunskega primankljaja, ki ga bo potrebno potem privarčevati z ukrepi, ki si jih nihče v Sloveniji ne želi. O tem govorim. Če se kdo tega ne zaveda, naj si recimo prebere magnetogram zadnje razprave državnega zbora, ko se je sprejemal proračun, ko so poslanci ure in ure debatirali o amandmajih težkih 500 tisoč ali pa 2 milijona evrov. Tukaj gre v zrak vsak dan 80 milijonov. Zaradi tega govorim o tem, kako je vsak dan pomembno.